Novi Renault Clio ponuja širok nabor bencinskih motorjev, ki izpolnjujejo vse zahteve. Ta učinkovit in varčen štirivaljni motor TCE s prostornino 1332 kubičnih centimetrov je opremljen s turbokompresorjem v kombinaciji s 7-stopenjskim samodejnim menjalnikom DCT, kar pomeni menjalnik z dvojno sklopko, razvije moč 96 kW in omogoča navor 240 Nm pri 1600 vrtljajih na minuto. To zagotavlja izjemno zmogljivost novega modela Renault Clio. Opremljenje z najnovejšimi tehnologijami, ki so namenjene kar največjemu zmanjšanju porabe goriva in emisij škodljivih plinov. Tako na primer sistem variabilnega krmiljenja ventilov omogoča zmanjšanje porabe goriva ob zagotavljanju večje zmogljivosti. Motor je lahek, saj je izdelan iz aluminija, veliko njegovih delov pa je izdelanih na osnovi visokokakovostnih materialov, kot sta grafit in ogljik, ki povečujejo njihovo odpornost in zmanjšujejo trenje. Ta motor, ki je v samem tehnološkem vrhu in je zasnovan za zmanjšanje porabe goriva, je tudi povezan s sistemom Stop and Start. Ko vozilo ustavite pri semaforju ali v prometnih zastojih, sistem motor preklopi v stanje pripravljenosti takoj, ko popolnoma spustite zavorni pedal. To pomeni, da vozilo ne bo več oddajalo škodljivih plinov in boste lahko uživali v tišini v potniškem prostoru. Takoj, ko sprostite zavore, sistem ponovno zažene motor. To tehnologijo dopolnjuje zavorni sistem z regeneracijo energije. Prek alternatorja se ta energija shranjuje v akumulatorju kot električni tok. To omogoča polnjenje akumulatorja brez uporabe motorja. Ta sistem je povezan s sistemom Stop and Start za ponovni zagon motorja. Ta motor je opremljen tudi s katalizatorjem za zmanjšanje dušikovih oksidov in ogljikovodikov v izpušnih plinih.